Josip Stritar,
se je rodil 6. marca 1836 v Podsmreki pri Velikih Laščah kot zadnji, 8. otrok očetu Andreju in materi Uršuli. Takole opiše svoj ponos na rojstni kraj v svojih spominih. Dežela slovenska ima mnogo lepših in rodovitnejših krajev, nego je Laški. Vendar, ko bi jaz prišel še kdaj na svet in ko bi mi bilo dano na voljo, kjer hočem ugledati beli dan, ne volil bi si drugega rojstnega kraja. Ne zaradi kraja samega, ali ljudje, Laščani, bili so mi vedno ljubi in simpatični. Krepko ljudstvo, ki se tudi čuti kakor tako in s posebnim ponosom in poudarkom poje, mi smo poj Laščani. 2 leti je obiskoval osnovno šolo v Velikih Laščah, jeseni 1846 pa nadaljeval 3. razred normalke v Ljubljani. Bil je vzoren, bister učenec, kar ga je privedlo med gojence tedanjega rojzemišča v Ljubljani. Ker je dokaj hitro ugotovil, da duhovniški poklic ni zanj, je v 7. razredu iz zavoda izstopil in študij klasičnega jezikoslovja nadaljeval na Dunaju. Finančno sta ga podpirala stric Janez in brat Andrej, oba duhovnika. Prejemal je tudi vse učiliško štipendijo, poleg tega pa kot domači učitelj poučeval v premožnih meščanskih družinah, kar mu je omogočilo tudi veliko potovanj v tujino. Bil je v Švici, Belgiji, Franciji, Nemčiji. Svoje popotovanje in občutke, ko ga je misel vedno vodila v domačo rodno deželo, je izpovedal v popotnih pesmih. Pozdrav me čuješ, zlata domovina, poslan iz daljne ti dežele tuje, kjer sladki glas se tvoj nikdar ne čuje. Atlantskega se morja tam širina. Tu Pikardije spenja se ravnina, srce, oko pa meni ne miruje. Obrača v stran se, kjer Triglav kraljuje, krog njega nižjih, znanih gor družina. O zdrava budi, naj te Božja roka izlije, sreče mero naj obilo, pa kmalu stavo združi naj otroka, ki srečno ti poširja pozdravilo, ki koder hodi, za tabo se joka, ko dete, ki mater je izgubilo. Danes tukaj, jutri tam, drugi kraji, druga mesta. Če mi všeč ni tu, drugam me urna pelje cesta. Kakor ptica, ki leti čez gore in čez planine, kraje gledam in ljudi. Kaj mi mar njih bolečine? Kdo to laži mi srce, ko to lažbe milo prosi? Kakor svoje jaz gorje, vsak gorje naj svoje nosi. Domov iz tujega kraja si želim in vedno želel bo. A vendar žalost me obhaja, ko mislim na te, mili dom. Vse grne tvoje, vsa drevesa, kot znance sem poznal nekdaj. Solza mi sili z očesa zdaj, ko se vračam v rojstni kraj. Grmovje, ki je redko stalo, košato bo zdaj gosto in šipko prej drevesce malo, lepo visoko bo drevo. Poznal doma sem otročeta, poznal odrasle sem ljudi, mož deček, žene so dekleta, ki je tam, ki oni v grobu spi. Zato, ko rojstnega se kraja spominjam iz nekdanjih dni, s
Strah me in žalost obhaja, srce se mi domov boji. Zagori, sonce mi zahaja, na zemljo pada rosni hlad. Sladak spomin mi v prsih vstaja, ljubov me hodi pozdravljat. Oblaček ti, očica bela, po nebu plavaj mi naprej. Pogledi, kaj mi draga dela, da jo pozdravljam in povej. Če misli name, bodi zdrava, poljubi nesi moj gredoč. Naj mirno mi in sladko spava, prijazne sanje, lahko noč. Še drobec iz njegovega življenja. Leta 1873 se je poročil s kmečkim dekletom iz Aspanga pri Dunaju. Dejavnega človeka, ki si je želel spoznati tudi evropsko književnost. Bil je gospodski svetovljan in zelo razgledan, služboval kot gimnazijski profesor klasičnih jezikov, poleg tega pa poučeval tudi nemščino, francoščino in leposlovje. Svoj dar je unovčil vse literarnih zvrstih. Bil je pesnik, pripovednik, dramatik, satirik, prevajalec, literarni kritik in esejist,
Pisal je za mladino, otroke, znan je kot uspešen urednik. Bil je prava zakladnica znanja in talentov, ki jih je unovčil tudi takrat, ko mu je bilo težko. Lahke noge, lahko srce, iz pesmi mladih pesem glasna. Tako je izrazil navdušenje v svojo pomlad leta 1869 mladi Boris Miran kot moto svojih pesmi. O, pridi, pridi iz višave, nesrečnemu mi bodi mila. Olajšat pridi mi težave, ki jih trpim brez tolažila. Življenje z upanjem mi reši, z besedo me prijazno teši, da grože kroze čas že skoraj mine, peklenska ta pošast izgine, ki svete vzore nam razbija. V višavi skoraj se prikaži, ter pridi in me potolaži tihči nebeška poezija. Kljub temu, da ni živel v rodni domovini, pa je bil z njo zelo povezan. Zbudilo se mi je hrepenenje, da vidim še enkrat svoj rojski kraj. In vendar se bojim vrniti se domov. Vse mi spremenjeno, vse mi neznano, tu je. Nikdo me ne bo poznal, malo kdo se me temno še spomni iz nekdanjih časov. Tu mi bo še razživo stopilo pred oči, ko bom videl vsakega na svojem mestu, kako izgubljeno je moje življenje. Tujec sem povsod, nekjer doma. Tuj mi je celo moj dom in vendar me žene, da ga vidim še enkrat. Tako se zibljem med strahom in željami, ter danes ne vem, kaj se zgodi jutri. Ne meni slave, dragi bratje moji, kaj to, če zvest sem domovine sin? Po mnogem trudu jaz, po mnogem boju, počival skoraj v večnem bom pokoju in kakor jaz, ugasne moj spomin. Jaz minem, a ne minejo resnice, ki zanje mi gorelo je srce, ko je mladostno mi žarelo lice, ki sanje živel sem, trpel krivice, ko so si veti jeli mi lasje. Oj, bratje, to so bili bridki časi, ko vse mi je dejalo, ti si sam. Ti kličeš, a nikdo se ne oglasi, doma si tujec, v mestu ti in vasi. To lažbo svojo zdaj za vse imam. Nam kakor mati domovina budi. Kje sinu je nad mater draga stvar? Spodobo njeno v srcu svet obhodi. Kar lepega, ki je najde med narodi, domov prinese, ni poklon udar. Kaj do ni, sladko se glasi, vabi, teši me ljubo. Zlatem mi otročem časi, mati pela je tako. Zemljo naj slovano hodi, kodrkoli pot ga vodi, on po tebi hrepeni, oj slovanska pesem ti. Govorice, šege tuje, čisto sila ga uči. Ko žaluje, se raduje, pesmi svoji govori. Pesem uka monjoka, zdaj junaka, zdaj otroka, glas iz tebe mu doni. Oj, slovanska pesem ti, kjer se zbiraj Slovani in na tujem so doma. Ko donijo glasi znani od srca in do srca, doni pesem, brate, druži, domovini vsak naj služi.
koga tvoja moč budi, oj slovanska pesem ti. Zlata vredno je naše ljudstvo. Ljubiti ga mora, kdo ga pozna. Kako je krepko in zdravo v svojih mislih, kako bistroumno, ukaželjeno in gibčno. S preprostim kmetom govori, kar hočeš, kako zvesto te posluša, kako te bo vprašal in kako ti bo odgovarjal. Glej te mladeniče, te krepke, visoke postave. Tu je še prvotna moč, tega ljudstva ne bo lahko konec. In ta dekleta, kake rasti, kaki obrazi, kako ponosno hodijo, kako prijetno se vedo. Morda samo nekaj besed o Stritarjevi domoljubni poeziji in prozi. Na pragu igrivega decembra smo, ko bo praznovanje praznovanju podajalo roko. In prav proti koncu meseca praznujemo tudi naš državni praznik, dan samostojnosti in enotnosti. Spomnimo se tedaj teh Stritarjevih pesmi, ki še kako izražajo ljubezen do domovine in naroda. Čeprav je bil v mislih vedno povezan z domačnimi kraji, se v domovino ni pogosto vračal, vendar se je v njej močno obnašalo domotožje. Ne daš mi srce miru in pokoja, nič te ne uteši. Želja tvoja edina je domu, le domu. Domule me prosiš noč in dan. Tako le k materi otrok bolan, le k materi sili brez miru. Pa bodi, da hrepenenje te mine, pa pojdimo čez gore in doline, mladosti nepoznani raj. Potujmo preljubi domači kraj. Dolinica ljuba, čez toliko let pred sabo popotnik vidim te spet. Na desni, na levi, griči zeleni, vsi ljubi, stari znanci so meni. Oh, vse je, kakor je nekaj bilo. Otožno nad mano jesensko nebo, na nebu mi žalo pod mano večerno sonce poseva. Enako, kakor dete zaspano, ki mati ga v rahlo posteljo dela. A v meni spomin se bodi. Za mano zdi se mi nekdo gre. Stopinice čujem rahle, drobne. Stopinice, kakor otroka, ki stoka za materjo in se joka, pa truden jo prosi, naj ga v naročje vzame in nosi. Mladost, ljubezen, le urna naprej, solze si briši, nazaj ne glej. Mladosti svoje najlepši svit pred sabo vidim tu razvit. Tu sva hodila, tu počivala, tu sreče sladke sanje sanjala. Oj tiho, ne toži srce, preteklost ne obode se vse. Zagoro je sonce, le hitro od tod, še dolga pred mano samotna je pot. Zdaj pa raste grmo.
se striter vrača v rodne domače kraje. V romanu Zorin tako doživlja svoje otroška spoznanja, sicer otroške nesreče. Ta podoba obledela, napol že pozabljena v krupo življenje. Oj, kako jasna, kako živa mi je zopet pred očmi. Na tej trati sem usedel vsako popoldne proti večeru z delom. Pogovarjala sva se, zdaj žalostne reči, zdaj vesele. Pozdravom čudno modrovala in sanjarila, kakor sicer nimajo navade otroci. Mnogo katera njenih besed mi je še zdaj živa v spominu. O, kako bi bilo lepo, pravi mi nekdaj, ko bi ne bilo hudobnih ljudi na svetu. In govorila sva o tem v svečer. Ne vem, kako je to, pravi mi zopet nekdaj, a časi se mi zdi, da je žival boljša od človeka. Žival nikoli ne muči živali. Človek pa tolikokrat žival in človeka. Tako nama je mirno minevalo dan za dnevom. Neko popoldne, ko sem šel zopet vesel po šoli prijateljici svoje na pašo, zdelo se mi je čudno, da mi ne pride, kakor ponavadi, naproti. Ko pridem do mesta, kjer sva sedela na vrtu, zagledam telo, ki sedi na tleh, sključena, obraz si pokriva z obema rokama. Kaj ti je dela, zavpijam? Kdo ti je kaj storil? Začne se strašno ihteti, pa ne pogleda me. Siloma je odtrgam roke od obraza. Obraz je strašno vred. Oči objokane. V srce mi ureže ta pogled. Pusti me, zavpije. Nikar se me ne dotikaj. Veš, kdo sem, kaj sem. Rejenka sem. Iz trsta me je prinesla usmiljena žena. Na cesti me je pobrala. Kaj vem? Jaz nimam ne očeta, ne matere, ne bratov, ne sester, kakor drugi otroci. Vsak otrok ima svojo mater, samo jasno. Glej, še tele pozna svojo mater. Jaz sama nimam ne matere, ne očeta. Tamoš ni moj oče. Sam je dejal na njih. Po noči je govoril svojo ženo. Mislila sta, da spim, jaz pa nisem spala. Slišala sem vsako besedo. In ta žena ni moja mati. Ta je kakor kakor druga žena. Redi me le iz usmiljenja. Nekaj me ima najma. Nisem hči v hiši. Le dekla sem. Pastirica. O Bog. O Bog. Rejenka. Ležal v travi pod košato jablano, na vrtu, ter brez posebne misli zrl tja po polju. Kar pridrdra po cesti gospodska kočija, s ceste krenja naravnost proti naši vasi. Kakor bi trenil bila je tu, voz je bil zaprt, na strani neznanega voznika sedi župnikov klapac. Meni je glasno prerokovalo srce, kaj bo. A ni mi bilo moči ganiti se z mesta. Kot pribit sem stal, pa čakal, kaj bo iz tega. Vse tiho. Čez nekaj časa pa zaslišim iz hiše govorjenje. Vmes čudni tuji glasovi.
Na to upitje, kakor v prepiru, kričanje, ihtenje, jok. Moja je, upije soseda, in nikoli je nisem slišal tako upiti, pa tako govoriti, tako lepo, tako meni iz srca. Tu mi je bilo prvič očitno, kaj je materino, kaj je žensko srce. Moja je, jaz sem jo sredila, svojim mlekom dojila, jaz sem njena mati. Vsaka vlačuga bi lahko prišla zdaj, pa dejala, jaz sem njena mati, z mano pojde. Kaj? Jaz ne prodajam za denar svojega otroka. Na, tu ga imaš, poberi ga, pa kupi si zanj zlata, da ga boš še več imela. Kaj meni ti papirji? Tule jih imaš v kostcih pred seboj. Piše se, kar se če. Tukaj je pisano in to pisanje ne laže, da sem jaz njena mati. Dela, povej, govori, katera je tvoja mati? Jaz ali ta ženska? Pa naj bo še tako lepo gospodsko oblečena. Kdo te je pestoval? Kdo rad te je imel? Jaz ali ta? Ali boš mene zapustila? Pa pojdeš s to žensko, ki se je zdaj še ne spomnila, da ima otroka. Prej pa ni hotela vedeti zate. Ni bilo mar, ali živiš in kje, če si zdrava ali bolna, ali si pri poštenih ali malopridnih ljudeh. Dela, kaj jo gledaš po strani. Sem pojdi, jaz sem tvoja mat, da si te ne znam tako prilizljivo biti, tako milo gledati. O, to zna, to od tega se učijo take. V tem hipu pridivja tujka iz hiše z delom naročil. Za njo pa, kakor divja zvere soseda, da vso moč je ustavlja tuji gospod. Žena njegova plane z otrokom v kočijo, dela vsa bleda, objokana. Nikoli ne pozabim tega pogleda. Oklepa z eno roko vrat svoje pravi materi, po kateri je tolikan hrepenila, katero je danes našla. Z drugo pa se je postavljala od žene, katera jo je vzredila, in kakor se je videlo zdaj, ljubila tako, kakor ne ljubi vsaka mati svojega otroka, ki ga je pod srcem nosila. Njej je z mokrimi očmi podarjala slovo. In tudi meni? Mene ni videla, mene. Voz se zapre, voznik udari po konjih, kočija zdrči kakor blisk, soseda pa za njo utek, kmalo se spotakne, pade na obraz in oblaži. Meni se stori črn svet pred očmi. Kaj je bilo potem z mano, ne vem. V posteli šele se zabim. Hude vročine so me spreletavale. Vrtelo mi je in mešalo se mi po glavi. Nikogar nisem poznal. Strašne sanje sem imel po noči in po dnevi. Mati mi ni šla od postelje. Njena skrb mi je rešila življenje. Dele nisem videl več. Nikdar več? Ni mi moči dalje pisati, ura bije tri, lahko noč. Leta 1866 sta skupaj z Josipom Jurčičem pripravila novo izdajo Prešernovih poezij, kjer je Stritar napisal odmeven uvod in svojim bogatim znanjem in darom globokega razmišljanja razkril umetniško vrednost Prešernovih poezij, ki so, zapiše Stritar, realen odsev njegovega življenja, njegova prava podoba. Njegov esej o Prešernu pa je prvi slovenski literarni esej. Smel bi se mali slovenski narod brez strahu pokazati med drugimi z drobnimi gubicami, kjer mi se pravi Prešernove poezije, zaključi Stritar svoj esej. In ker nas le 10 dni še loči od 3. decembra, Prešernovega rojstnega dne je prav, da se mu poklonimo prav Stritarjevo pesmijo pred Prešernovim spominikom, še prej pa nekaj njegovih misli o velikem vzorniku. Prešernov duh plava nad tem krajem. Ta nebeški pevec, ki je prišel med svoje, a oni ga niso spoznali. Bil mi je, kakor veš,
ureden, zvest tovariš. Rekel bi od mojih otroških let do današnjega dne. Kako je mogoče, da ga njegovi rojaki niso imeli, cenili in ljubili, kakor je vreden? Jaz sem se iz Prešernovih pesmi učil, kaj je poezija, kaj je lepota. Imamo ga. Veseli se, Ljubljana. Najlepši svoj praznuješ danes dan. Ponosna spremi novega meščana. S teboj vesel slavi ga narod zbran. V podobi krasni v sredi tvoji biva. V podobi, ki nam vsem je v srcu živa. Izpolnjena nam vsem je srčna želja. Preširen naš pred nami tu stoji. Srce, ki pi od sreče in veselja, v pogledu tem žarijo nam oči. Pozdravljen, svetla zvezda ti nam vodi, Preširen, ki nas po življenju vodi. Preširen, tu prisegamo pred tabo, po vsej Sloveniji naj glas doni. Mi, bratje, hočemo med sabo živeti, kakor nas uči vsi ti. Za vse, kar je človeštvo v sveto uneti, sinovi zvesti, domovini sveti. Že v rani mladosti pa je bil njegov vzornik Fran Lustig, rojen letja, streljaj ob velikih lažiš. Laščana, Svalevstik in jaz pravzaprav samo v širšem pomenu. On je v letjah doma, kako dobro četrt ure od velikih lažiš, kakor jaz v nasprotno stran. Levstika nisem še videl, ko mi je bilo dobro znano že ime njegovo. Ne pravo ime. Retinski so mu dejali samo, poznaje tudi retinski gospod. In govorilo se je o njem, kakor o neki čudoviti prikazni. Vse, kar sem slišal, vzbudilo mi je v otroški duši močno željo videti in poznati skoraj tega slavljenega junaka. Ta želja se mi je spomnila, še preden sem začel hoditi v šolo. Neko nedeljo, ko smo šli po 10. maši iz cerkve, pokazali so mi ga mati s prstom in besedo retenski. Levstiku je v okrilju spomenika v Velikih Laščah 11. augusta 1889 posvetil pravi zlavospev. Od vseh strani, čez hribe in doline, priromala si množica pobožna. V kraju malo znan slovenske domovine, od štirih vetrov v eni misli složna. Kaj vas je gnalo sem dolensko stran? To ni shod, kakor je se meni dan. Vse praznično, zvonovi, strel, zastave. Svetniku li veljajo te priprave? Če ne svetniku ali mučeniku? Da, mučeniku, možu časte zbrani, ki se ni klanjal zlatemu maliku. Vse dni, ki so skopomu bili dani, narod živel je, a narod rož ni trosil mu na pot. Samoten mož na vzlic sovraštvo, narodni krivici, svojo pot je hodil, križev pot v resnici. Oj, Laščane, starejši rod med vami pozdravil dečka Levstika po lici in bil vesel ga, kimate z glavami. Zdaj vsak se z njim ponaša po pravici. Ta spomenik pri vas, ta kamen je častitljiv kamen, sveto znamenje, tako častijo Laščane rojaka, Slovenci vsi, slovenskega junaka. Ves čas je v velikem domotožju Gemel spremljal dogajanje doma in razmere, ki ga niso pustile ravnodušnega. Najbolj znano pesniško delo so satirični Dunajski soneti, cikar 47 sonetov, v katerih je predvsem na satirični način pokazal na vse napake in nepravilnosti,
ki niso bile v prid narodu. Molčanje, lepo res je, modro delo, ki misli, kar ne pečete, ne gasi. Z njim človek sitnosti ne nakopasi, celo koristi svoje bo imelo. A vendar, bratje, meni bi se zdelo, molčali smo dovolj, prišli so časi, da jasna, krepka se beseda zglasi, ki reče, to je črno, to je belo. Da vse nam gre narobe, kaj je krivo? Povedati je treba to med brati. Molčanje naše prepotrpežljivo. Čas je, da že prestanemo mižati. Pomislite, vam priporočam živo. Tuj greh, na grehe drugih je molčati. V nizu njegovega opusa, ki je preveč obsežen, da bi v tej ulici lahko menili vse, pa ne moremo mimo njegovih dramskih del in mladinske literature. V igri Pismo, ki vam jo bodo zaigrali člani dramske sekcije, je združeno troje. Igra, mladinska tematika in odsev razmer v Striharjevih časih. Spati, otroka, spati. Jutri bo treba zgodaj na noge. Reskati v šolo, Tonček ti pa skozo na pašo. Ja, mati, zakaj pa vi še ne greste spati? Zdaj še bolj zgodaj ustajate. Ja, jaz moram pa še tole zašit reski, da bo lahko šlo v šolo. Ja, ampak, a lahko samo še malo časa pri vas ostanem? Dokler luči napihnete, jaz nisem še nic za spati. Verjamem, ampak veš kaj, Tonček. Kar lepo lezi v posteljo, zapri oči, pa bo prišel za spanec, pa še oče nas zvoni. Pojva, pojva, Tone, kaj boš mater nam negovala? Pa saj tudi ti rada ne greš. Res je, da bi rajši še pri materi ostala. Ali ker mi vele, pa vem, storiti je treba, kar mati pravijo. Tako, vidiš, Tonče, kako te lepo lezi v oči. Poslušajo. Ja, ampak tako težko mi je zaspati. Vedno mislim na očeta, ki so in kaj delajo. Tudi že oče naš mi ne pomaga, nečeščena si Marija. Urk, ko bi lahko takole lepo zadremal in zaspal in zjutraj se zbudil, pa bi zaslišal očeta. Ali Bog ve, kdaj bo tisto? Bog ve, kaj mi prineso, zagotovo kaj lepega, saj so obljubili. Ampak morda pa bolje, da sploh ne vem kaj. Kaj pa sploh delajo tam dolje v tisti Bosni, da jih ni in jih ni? Pa morda so pa nas že čisto pozabili. Kako ne spametno govoriš? Kaj meniš, da so šli dol za kratek čas in da so radi tam? Cesar jim je zapovedal, da morajo iti na vojsko in ostati morajo in vojskovati se, dokler ni zopet cesar ne reče naj gredo. Kakšno pa je tisto vojskovanje? Tonček, ti si še premajhen, da bi ti mogla jaz dopovedati, kaj je to vojskovanje. Boga zahvali, da ne veš. Nauči. Že veš. Že boš vedel, ko boš zrastel še. Mogoče boš moral tudi ti gledaj takole v vojsko kot tvoje oče. Zakaj pa je cesar ravno našega očeta poklical, vsaj drugih možnosti? Vse tudi drugih mnogo poklical. Cezar jih potrebuje toliko, da se Bog usmili. Mati, zdaj pa jaz rada vas nika vprašala. Kaj papi? Danes pa pozne sem bila pri sosedovi, da so se pogovarjali, kako strašno hudo je tam na vojski, da je toliko ranjenih in toliko mrtvih in da cesar tako in da Turki tako grozovito ravnajo s tistimi, kateri jim padajo v roke. O, to je strašno, mati. Kaj menite? Ali je res tako? Veš kaj, ne vem. Menim pa, da ni vse res, kar ljudje govorijo. O, mati,
ko se bi naše moči tukaj takega prigodilo, še misliti ne smem. O, tete, zaupajmo Boga, našega nebeškega očeta. Prosimo ga v goreči molitvi, naj ga on varuje in brani. O, molimo otroka, molimo in Bogu priporočimo očeta. Jaz molim vsako jutro in vsak večer, še eno če naš in čiščeno si Marijo za očeta. Tudi jaz, mati, kakor me res to uči. Tako je, prav. Se mi zdi, da nekdo trka. Kaj pa, če so oče prišli domov? O, da bi ne. O, mati, mati, kaj, če so res oče prišli? Da bi ne. Grem pogledati, kar tukaj počakajte. Ja, na čem se sleda? Pismo sem vam prinesel. Pismo? Iz trga, morda od vašega moža. O, hvala. Lahko noč. Roke se mi tresijo in noge se mi šibijo. Bog ve, kaj je v tem pismu. Kaj bo? Oče pišejo, daj pridejo domov. Le hitro berite, mati. Slušajte mater in kadar odraste, da skrbite za njo. Ne pozabite tudi svojega očeta, ki bo z nebes dol gledal na vaju. Ljuba žena, ne žaluj prehudo. Bog bo za te skrbel in dobri ljudje. Ne morem več. Z Bogom, z Bogom. Ljuba soseda, to pismo sem vam jaz napisal na reko France, kako mi je vaš Bog in mož narekoval. Roka, ki vam to piše, zatisnila mu je oči. Lepo jo moram. Bog mu daj večji mir in pokoj in to laži vas, ljuba soseda. Jokajte, draga, jokajte! Daj se strop zdrušil nas! Vsega je konec! Vsega je konec! Thank you.
moje življenje že naložilo 7 križev in več, strita piše samo še za mladino. V teh delih se pesnik in pisatelj vrača v svojo mladost. Z mladinskim delom Lešinki se je poslovil tudi od mladinskega pripovedništva. Preden se mu začne roka tresti, od starosti in slabosti odloži pero pametni pisatelj, tako tudi jaz je zapisal. Pesmi pel sem, malo tožil, molčal bodem za naprej. Strune bom iz rok položil, mirno gledal svet poslej. Kakor je, tako naj bode. Svet najboljši res je ta. Bog razdelil je usode, kar zasluži vsak ima. List za listom z drevja pada, veter z njim se igra in tako za nado nada gine meni iz srca. Pomlad pride in zeleno pelje spet do bodrevu, srce moje posušeno, zelenilo več ne bo. S psevdonimom Boris Miran je vstopil v javnost kot pesnik in pisatelj in psevdonimom Boris Miran se je poslovil z občutenimi verzi v zadnjih pesniških utrinkih Strunam v slovo. Zdaj pa tiho. Položimo strune v grob in zagrebimo. Dalje naj se ne glasi. V žalosti ste me tešile in mi lajšale srce. Zdaj pa v miru tu ležite. Nikdar več se ne glasite. Med prvo svetovno vojno in po njej je zaradi težkih razmer in vsesplošnega pomankanja močno zdravstveno oslabel, pojavile so se mu hude težave z očmi, ko je skoraj oslepel, nazadnje pa tudi oglušel. Januarja 1923 se je, star 87 let, preselil v Rogaško Slatino, kjer je živel v vili Jakomin. Danes je to Stritarjev dom. 25. novembra istega leta je umrl. In kot je zapisal Prešeren v pesmi Spomin Andreja Smoleta, mogla umreti ni stara sibila, da so prinesli iz doma prsti. Ena se tebi je želja spomnila. V zemlji domači ti trup jo leži. Tako je tudi Josip Stritar našel svoj poslednji dom na Ljubljanskem navju. Na mesto pozdravo v zaključku pa njegova zdravica. Bog te živi, ljubi brat, polno čašo v roko. Daj ti vsega, kar bi rad, vigni te visoko. Živi, ki si jo izbral, duša plemenita, Bog obilo vam dal, česar si želita. Vse Slovenke naj žive, krasne in cvetoče, vse, kar jim za dom srce v prsih bije vroče. Vsakega naj Bog živi, moža poštenjaka, ki za narod kaj stori, hvale pa ne čaka. Živi ves slovenski rod, naj cvete in rase, sreča spremlja ga povsod na vse večne čase. Thank you.
Spoštovane obiskovalke, dragi obiskovalci, upam, da to druženje je obrodilo sadove v vsaj tej meri, da bo naš lep večer še naprej. Skupaj z mestno knjižnico Grosuplje smo bili z vami člani kulturnega društva Svetega Mihaila in sicer literarne in tudi gledališke sekcije. Alenka Adamič, Melita Gale, Barbara Režek, Urban Šifrer, Brigita Škul, Štefka Zaviršek in Vera Šparovac, ter seveda naši mladi, Veronika Cunder, Ur Garbas in malo manj mlada Slavka Potokar, pa seveda vedno pripravljen Mihail Škul. Z glasbenimi vložki, ki resnico najbrž ni treba prikrivati, vrhunskimi glasbenimi vložki, pa so bili ta večer z nami Hana in Zala Klaus, Iva in Maja Režek, ter Ivana in Lenart Šifrer. Ste ugotovili, da cela družina Šifrer tukaj, Pareškovi tudi, seveda. Zahvala pa seveda velja našim tamle ponosnim fantom, mešanemu pevskemu zboru Šmarje Sap, ki so prav tako popestrili ta večer. Vedno pa mora biti zraven še ženska. Vodi jih seveda ženska. Polona Kopar Štrontel, verjamete zaslužen poseben aplavz. Skriva tam za vašimi hrbti. Brez našega Janeza Potokarja, pa tudi ne bi šlo, pa ne bi se slišali. Tako da Janez tudi tako. Hvala. Prijetno druženje pa tako kot vedno nadaljujemo v predverju. Hvala vam vsem, ki ste danes vzeli čas in nas počastili z vašo prisotnostjo. Za organizacijo dogodka, da je potekal tako, kot bi mogla.